Moj danski. Ekskluzivno! Kdo je blondinka? Že tretjič na YouTube razkrivam svojo puto. Ekskluzivno, že tretjič ta teden. Pozdravljeni nazaj na Džunglinem kanalu. Moj ime Ian. Jaz pa sem Dani, danes prvič vlogam za džunglo, top shit. Kaj bom jaz danes vlogala, daj povej. Danes snemamo backstage, kako Dani postaja popularen balkanski artist. In jaz sem prišel hangat. Ja, on je prišel poleg, samo tako, da dela gužvo. Iz Ljubljane se, ja. Ja. Čakaj, naj gre vlak mimo. Čuču, bitches. No, glavno, mi dva zdaj tu na kafeju čakamo še eno glavno igralko tega videospota. Če vas zanima, kako izgleda snemanje videospota še ne narejene balkanske zvezde, Ampak ampak bo, pogledajte video do konca, tako da pojmo. Kako si ti cringe? Ok, kakšen je zdaj plan? Imamo še enega v ekipi, Žujo, pomahaj. Zdaj smo pobrali eno punco, ki bo njegova soigralka v videospotu. Zdaj se sprehajamo po tem čudovitem Mariboru, vreme je odličen. Super. Super, hvala za ta doprinos k temu pogovoru. Zdaj je plan to, da gremo v trgovino. Ja, ko se ji reče. Gremo v trgovino po pripomočke. Šampanec bom lahko po uri polival. Tako. To še zanimivo danes. Evo, sem se spet spomnil, kako je biti 16-letniki hanga. Čudovito, pogrešal sem ta občutek. Lej, kje sva mi dva, lej, kje sva. Ne bom. Lej, kaj je sram. Daj pa id noter v trgovino vprašat, no. Še enkrat, za vse tiste, ki ne veste, koda Džungla Vibe 22 vam prinese 50% popust na A1 paket Vibe. Na Vibe paket A1 paket Vibe, a se strinjaš? Se strinjam. A boste uporabili kodo? Nisi pokazal. Eno. Evo, Europark za nam, evo ga. Mi smo zdaj pokupili rekvizite za videospot. Daj nam povej, za kjer komad snimamo sploh videospot danes. Malo zna. Mala zna? Ja, zna. Mala zna. Snimamo videospot za njegov komad Mala zna, ki je solo komad, ne? Ja. Spoznali boste ves folk, ki bo v videospotu, ampak... Ona je tista mala, ko zna. In zdaj smo na poti na snemali, kje bomo snimali? V klubu? Štuk Maribor. Shout out to Štuk Maribor. Let's make some noise. Ne, se vidimo tam. Kako si me? Mi smo tukaj. Wow, ko sem to dobro ujel. Lej, sonce. Se pa sam še čakamo, da nas noc spustijo. Ne, nas že čakajo. Oni nas čakajo. Evo, končno se je cela ekipa zbrala. Pojedali smo na pil. Popili smo Coca-Cola. In zdaj gremo noter v tale klub. Jaz v Mariboru sem bil tako 3-krat v lifeu, v Štuku pa še enkoli. Rezervirali smo, kakor sva rekla, že cel klub. Da vam pokažem, kako zgleda. Naredujem boljši šot. Gremo spoznati ekipo. Tega poznate? Njo, kako si? A kako ime? A si pripravljena na danes? Ja, sem. No, povej še ime. Moje ime je Vita. Tebe smo že spoznali. Ja, jaz sem Nuša. A bi imela second chance, ko si prvo se spomniš, kako je bilo? Še kar ne vem svojih 3 stvari. Mene naš predstavo? Kako bi si predstavil v 2 besedah? Bodoča zvezda Balkana. To je bilo več besed. Kaj? Saj, kako bi se predstavil? Ok, ja, whatever. Mi tukaj že s kamersko predstavljamo, njega poznate. Zdravo. No, kdo je dom zel? Brez Coolman. Kevin, in kaj boste delala danes? Snimala. A boš pokazal, s čim boste snimala? Pokaž malo. To. Ok. On skušno zabava. Gledamo še Ker te imam rad, s tem je fora. Takole izgleda setup oziroma lokacija. Hudo. Ok, kakšen bo scenarij videospota, jaz nimam pojma, pa imam nekako občutek, da tudi oni nimajo pojma. Vse, kar je to, da se moramo zdaj Danija naučiti plesati. A bo valček, a bo... kaj bo, ne vemo. Tako da dajmo pogled, kako Danija učimo plesati. No, vidiš, ti moraš tako seksi biti nekaj. Aha, inštrukcije, dobro. Res? Pokaži mi. Naučila se samo plesno. Kjeri? To, ne?
Kaj ne more biti? Veliko različnih je. Res? Ne mislim, ne da bi vedel. Moj dan Ekskluzivno! Kdo je blondinka? YouTube razkrivam svojo puto. Ekskluzivno, že tretjič ta teden. Ja, stegnjeno roko, pa uno tako, pa se vrtita tako. Tam. Na, prav. Ej, greš na, se pravi, oba se obrneva v isto stran. Sta približno isto. Evo, top. V redu. Ko se počutiš, preden začnemo? kak, stari moj. Na hajpa. Ok, prvo sceno smo postavili. Zgleda dosti sik, vam pokažem. Kje si, Pojď noter. Kaj dobro. Noro. A ste prav najste povedali samo to gor? Ja, vse v tem je fora. Ne imam tako, da če pač ni stopa, ne imam pač... Samo jak. Kaj pa moram kaj gor? To što ti imela gor? Verjetno bom imela tako čisto tanke naramence, pa sem tako toplo. Čekaj še nas. Kaj? Čekaj še nas. Ja, samo tu. Še ta črn. A imaš pa še kaj? Imam še eno majčko, pa še eno hlače. Dobro, to bomo videli, ampak zdaj le črno. Črno bomo videli. Radije sa podim tankom, ranije vozim za cijelo banko. Ja sam Gradi Pablo, sam Leonardo. Mala zna sambo, jedino svaka večer kod Armando. Kad je tamo sa mnom neka meduza, roli me kurac, ja kad je kusa. Mala zna tango, mala zna sambo, jedino svaka večer kod Armando. Mala zna tango, mala zna sambo. Zove me telefon, opet dobu sam je milion. Zove me mala i moli da sam ja senjori. Neću da sam tvoj, neću da me zoveš moj. Po mojemu gre dobro, kaj jaz vem. Ok, prva scena narejena. Režiser, povej, kaj je z drugo sceno? Druga scena bo v bistvu Dani Jebač, Vita pa Nuša bosta pa pač Njegove... zmački. Mala zna tango, mala zna sambo, jedino svaka večer kod Armando. Mala zna sambo, mala zna tango, ona zove mene svaki jutro Pablo. Mala zna tango, mala zna sambo, jedino svaka večer kod Armando. In, če nam rečarale, mi smo že na ta zadnji sceni. In zdaj bomo končno uporabili tele šampance, ki smo jih prej v trgovini kupili. Šlo bo vse nekako po Daniju. Trije smo jih v trgovini kupili. Mi trije, ja. To bi Jaz mogli... sem jih plačala. Ne, jih ni. Ti, plačala. To bo tako... Tam je šel minus 100 evrov pizza. To bo tako izgledalo, da se bo Dani polival, če sem jaz prav razumel, med drugimi. Tako da to bo šele zabaven. Zna tango, mala zna sambo, jedino svaka večer kod Armando. Mala zna sambo, mala zna tango, ona zove mene svaki jutro Pablo. Mala zna tango, mala zna sambo, jedino svaka večer kod Armando. Mala zna sambo, kurac, ja kad ti je kusa. Mala zna tango, mala zna sambo, jedino svaka večer kod Armando. Mala zna tango, mala zna sambo, ona zove mene svaki jutro Pablo. Mala zna tango, mala zna sambo, ona zove mene svaki jutro Pablo. Ja kad ti je kusa. Mala zna tango, mala zna sambo, jedino svaka večer kod Armando. Mala zna tango, mala zna sambo, ona zove mene svaki jutro. Lihkar sva zalila Darja in bo res super. Evo ga, piškotok. No in zdaj na koncu smo prišli do tega, da moram jaz pucati. Kaj pa to? Zaključili smo. Meni je bilo sik, ne? Je nič, aj tale video, Moker, stari. cel mokar, čist cel popast. Mislim, da je tale video prišel do konca. Ja. A si zmatran kaj? Ja, sam, jaz hočem spati. ampak Ja, še lej, malo sestanek. Domzi. Kje je dom? Ni dom. Če snimam trash.
Aja. Noč, mi smo zaključili, ki bi bila fajna, snimalni dan je bo dober. Kdaj bo videl video spot? Takrat, ko vidite ta vlog, najverjetneje. 6. 6. ja. Noč, ne pozabite lajkati tale video, komentirajte, če bi še več najnih vlogov. Najnih? Najnih spotov. Najnih spotov, tako da lajkajte, subscribejte, komentirajte, pa se vidimo drug teden. Ajde, čau. Čau! Ciao.